Ste imeli verjetno problem s parkingom, ne, ko ste prišli? Da. To je ta Ljubljana, skozi samo gužo, pa nimaš kje parkirati, tanko pa lahko, te pa samo lupijo 2 evra na uro, da na šodro parkiram, lepo te prosim. Če bi prišli k nam Maribor na obisk, bi videli, kak se da to porihta. Tam je dobro, zdaj smo pač tu, tak da gremo malo tu dol proti reki. Zdaj boste videli, da to ni ne vem kaka reka zdaj, ne, to ni Drava, ne, to ta Ljubljanca je tak za 2 čovna. Ne. Tu dol je še en toti mali most, Šušmarski most, kaj je že nič posebnega. Ful teh mostov, to Janković Kuj gradi, tak na 200 metrov je že skoro most. Po mojem plan, da itak celo reko pozida, pa pol prodaja parcele. Zdaj meni osebna Ljubljana ni ne vem kaj, ampak tu pa tam pa vseeno ponudi res kaj posebnega. Recimo konkretno tu dol, ko zdaj pridemo, boste videli ene velike štenge in tam je skos ful klošarov. Tak, da jih po 20 zbere in je zanimivo zavijati. Tu gor je Mek, če bi kdo hotel kaj pojesti na hitro, jaz kam drugam ne bi priporočil iti, ker v toti Ljubljani so tak nabite cene, da je tak brez veze. Pa da vam zaračunajo šalco čaja 4 evre, pa kasi ti, Anor. To je samo voda, pa listi not, to se v Mariboru ne more zgoditi, ne? Oprostite, ampak moram se malo umešati. Maribor je sicer lepo mesto, ampak zdaj smo vendar v Ljubljani, no. Mogoče bi bilo vseeno lepo, če bi naši gosti povedali še kakšne zgodovinske zanimivosti. Čuta, to je to, kaj je pa zavijati od Ljubljane. Jaz imam novo skupino čez 10 minut, vidva samo pičita tu direkt dol, pa prijeta nazaj do gor. No, če dovolite, pol pa predlagam, da greva nazaj gredi do enega mojega prijatelja, kam ima spodi albansko restauracijo, odlična hrana, konjak, fajn ambient, vam bo všeč. Ni pocen, je pa dober.